Čas je gibljiva podoba večnosti, je zapisal Platon. Da je imel še kako prav, dokazuje sprehod skozi minula 4 leta, ki v času in prostoru občine Sevnica zrcalijo ustvarjalnost, izzive, dosežene cilje. Predstavljamo izsek najpomembnejših mejnikov. Osrednja projekta na področju vzgoje in izobraževanja sta bila v letu 2011 dokončani vrtec Ciciban Sevnica in gradnja novega vrtca v Krmelju. Cestno-prometne ureditve so spreminjale podobe krajev. Obnavljali smo v neurjih poškodovane mostove in sanirali plazove, gradili pločnike za večjo varnost pešcev. Velik poudarek je bil namenjen varstvu okolja in voda. Pričela se je gradnja optičnega omrežja, širila se je mreža vodooskrbe. V letu 2012 je bila zaključena gradnja novega vrtca v Krmelju. Nadaljevalo se je infrastrukturno urejanje krajevnih središč. Usklajeno so potekala urejanja kanalizacijskih in vodovodnih sistemov, hkrati s posodobitvami cest in umestitvijo optičnega omrežja. Številne ulice so dobile novo podobo. Marsikateri pogled je danes povsem drugačen od tistega, ki nam ga je toliko časa že iztrgal iz spomina. Usmeritev k sorazmernemu razvoju po območju celotne občine se kaže tudi v obsegu leta 2013. Nadaljevalo se je urejanje bližnjih in bolj oddaljenih krajev ter druge cestne infrastrukture. Poudarek leta je bila bistvena nadgradnja javnih vodovodnih sistemov na desnem bregu reke Save. Tudi na najvišje ležeče predele občine, celo na 947 metrov visoko Lisco. Nadaljevalo se je urejanje kanalizacijskih sistemov in gradnja čistilnih naprav. Tekla je gradnja daljnovoda. K razvojnemu napredku so pripomogli manjši, a zato nič manj pomembni projekti, kot so bile ureditve obšolskih vrtov. Medtem je vseskozi teklo bogato družbeno-civilno angažiranje občanov. Nad zagotavljanjem varnosti je bdela civilna zaščita.
Vsak dan so, ob podpori lokalne skupnosti, lepšale številne aktivnosti športnih, kulturnih, mladinskih, turističnih, drugih društev. In prispeli smo v leto 2014. Občina se mora razvijati kot prostor privlačen za uresničevanje družbenih in gospodarskih potreb. Pogoj za to je urejena infrastruktura. Ta omogoča vsakodnevna popotovanja na delo in v šole, uživanje v prostem času ali zgolj opazovanje krajine. Tekom leta je bilo tako, poleg rednega vzdrževanja vseh lokalnih cest in javnih poti, urejenih več odsekov cest in zgrajenih hodnikov za pešce. Zvrstile so se sanacije plazov. Cestno-prometne varnosti se učijo že od mladih nog. Sprva peš, kmalu še s kolesom. Tudi preko vsakoletnega tekmovanja Kaj veš o prometu, ki ga pripravlja Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občine Sevnica. Kolesarjenje je v naših krajih vse bolj priljubljena oblika rekreacije, zato je poudarek namenjen še nadaljnji gradnji, načrtovanju in povezovanju kolesarskih stez. Večji del časa naši najmlajši preživijo v šolah. Občina Sevnica je v letošnjem letu sistematično pristopila k energetskim sanacijam javnih objektov. Spomladi so se tako pričela dela v sklopu sanacij osnovne šole Sava Kladnika Sevnica in enote vrtca Kekec, telovadnice pri sevniški šoli ter zdravstvenega doma. Šolarji so novo šolsko leto pričeli v prenovljenih prostorih. Sevniški zdravstveni dom pa je v novi podobi zasijal že pred poletjem. Med poletnimi počitnicami se je intenzivno delalo tudi na Studencu, kjer je bila izvedena energetska in statična sanacija šole. Podoba vseh naštetih objektov je danes povsem drugačna in ne le to, rešeno je tudi vprašanje energetske učinkovitosti oziroma varčnosti in najpomembneje boljšega počutja in zadovoljstva otrok. Po podpisu pogodbe so se avgusta pričela dela v sklopu gradnje nove 9-oddelčne osnovne šole v Tržišču. Šola, na mestu katere bo zgrajen novi objekt, je bila v celoti odstranjena. Izkopu je sledila priprava temeljev za gradnjo. Pouk v Tržišču medtem nemoteno teče. Za razrede višje stopnje na preobstoječi lokaciji stare šole v središču kraja, za razrede nižje stopnje pa v novo urejenih bližnjih nadomestnih prostorih. V letu 2015 se bodo zvrstili še projekti energetskih sanacij šol v Boštanju, Krmelju, Loki pri Zidanem mostu in Šentjanžu. Dobra opremljenost z javno infrastrukturo, od vodovodov in kanalizacijskih sistemov do optičnega omrežja, je prav tako nujna za vsakodnevno delo in življenje.
O sistematičnem urejanju javne vodooskrbe, tudi z letošnjimi investicijami, zgovorno pripovedujeta dva zemljevida. Prvi prikazuje javne vodooskrbne sisteme, zgrajene do leta 2007, drugi pa do danes. Eden večjih razvojnih prebojev zadnjega obdobja je bila izgradnja optičnega omrežja. Zgrajenih je 2300 hišnih priključkov, 1300 gospodinjstev najsodobnejši internet že uporablja. Glede na sedanja naročila bo skupaj zgrajenih 2700 priključkov. Občina je jeseni na več območjih vzpostavila brezplačno Wi-Fi omrežje. V Šentjanžu, v Krmelju, v starem in novem delu Sevnice, pa tudi na Lisci. Višjo dodano vrednost bivanja zagotavlja urejena kulturna krajina. Sevniški biser je obogaten s preurejenim grajskim parkom, ki je bil namenu predan maja. Nad gradom se je ob spomladanskem obisku navdušil tudi predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Obiskal je še socialni inkubator Posavja ter se srečal s sevniškimi športniki, srednješolci, študenti in predstavniki podjetij z področja lesne industrije. Park je v maju, poleg številnih porok, gostil modno revijo, festival frizerskih, oblikovnih in tekstilnih šol Slovenije v organizaciji Srednje šole Sevnica. Občina preko zavoda KŠTM Sevnica skrbi za redno in investicijsko vzdrževanje javnih kulturnih in športnih objektov. Športnim površinam se je letos pridružil kompleks fitness in trim naprav na prostem, s čimer prostor ob reki Savi po izgradnji hidroelektrarn dobiva večnamensko zaključno podobo. Urejeno je bilo igrišče v Češnicah, za potrebe športnih društev pa tudi travnato nogometno igrišče v Sevnici. To bo vključeno v nadaljnje fazne ureditve izgradnje stadiona na zaokroženem športno-rekreacijskem območju. Za osebno zdravje in moč občani vsakodnevno skrbijo športom in rekreacijo. Za dobro delujoči sistem javnega zdravstva pa v celotni občini skrbi Zdravstveni dom Sevnica, hiša zdravja, ki deluje v Sevnici in Krmelju. Strokovna zdravstvena ekipa krepi in nadgrajuje obstoječe programe z velikim poudarkom na preventivi. Is in the rain, leaves on trees, whispering, deep blue. Skrb za občane je najpomembnejša skrb lokalne skupnosti, ki poleg zdravstva in socialnega varstva vključuje tudi skrb za starejše. Številne življenjske zgodbe in odgovorno delo pri zagotavljanju nadomestne oblike bivanja združujeta Trubarjev dom upokojencev v Loki ter dom upokojencev in oskrbovancev Impolca Sevnica. Sevniška enota je letos praznovala 35. rojstni dan. Doma smo tam, kjer se počutimo domače. Če je dom urejen, se to odraža tudi v počutju. Skrb za okolje sevniške občine je trajna skrb in z elementi urejanja smo nadaljevali tudi letos. Zgrajena je bila skupna čistilna naprava na Dolnjem Brezovem, ki dopolnjuje obstoječi sistem čiščenja in odvajanja odpadnih vod ob reki Savi. Kako sistem deluje, skupaj s Komunalo Sevnica vsako leto prikažemo vsem sevniškim devetošolcem ob obisku največje čistilne naprave na Logu. The sky as it cries, hear my name in the rain. Komunala Sevnica poleg vseh drugih nalog skozi vse leto skrbi za urejanje javnih površin, saj je to kazalnik odnosa do okolja in krajine, ki nam daje dom.
Še posebej so se z urejenostjo kraja letos izkazali Tržiščani. Na državnem tekmovanju Moja dežela, lepa in gostoljubna so po oceni strokovne komisije osvojili odlično drugo mesto v kategoriji slovenskih izletniških krajev. Nazaj v mesto. Tu je dom gospodarstva in predvsem predelovalno usmerjene industrije, ki daje glavnino delovnih mest občanom sevniške občine. Ena večjih investicij gospodarskega sektorja je bila letos izgradnja primarnega dela namakalnega sistema sadjarstva Blanca. Ta za podjetje in v projekt vključene kmetije prinaša pomemben razvojni napredek. Letina v prihodnosti ne bo več toliko odvisna od vse bolj nepredvidljivih vremenskih razmer. V prevladujoče podeželskem okolju pomemben vir dohodka predstavlja kmetijstvo. Usmeritev občine je podpora lokalno pridelani hrani z vzvodi, kot sta spodbuda prodaje v domače javne zavode in razvoj kmečke tržnice. Vseposavski projekt Posavska špajza je v sevniški občini letos med drugim zajel preureditev tržnice v mestu z vso potrebno opremo, prenovo kleti Trškega dvorca v Sevnici ter ureditev promocijskega prostora za društva na gradu. Pravo vrednost bivanja v skupnost skozi vse leto vnaša preko 180 raznolikih društev. Ta povezujejo družbeno angažiranost v pravi utrip življenja. V počastitev in obeležitev zgodovinskih prelomnic so se zvrstili vsakoletni praznični dogodki na Lisci, Malkovcu, Okroglicah in v Sevnici. Z dogodki Bogati maj so letos dodatno obarvale mladostne barve, ki so jih iz različnih krajev Slovenije na državno prvenstvo v Sevnico prinesle mažorete. Sevnica je v maju gostila pravi mažoretni praznik, sevniški študenti pa so se zopet izkazali pri organizaciji veš dežura. Sevničanom so se poleg poznanih slovenskih zasedb predstavile tudi mlade domače glasbene skupine. Življenje je sestavljanka veselih in manj veselih dogodkov. Da se v skupnosti počutimo varne, je pravzaprav izjemna danost. Zanjo moramo biti hvaležni številnim gasilcem in drugim prostovoljcem, ki so povezani v sistem civilne zaščite. Pripadniki civilne zaščite so svojo usposobljenost preverili in potrdili na skupni zaščitno-reševalni vaji v Krmelju. V realnosti pa 13. septembra, ko nas je narava vnovič opomnila na svojo neizmerno moč. Pregled leta je zajel pomembnejše pridobitve in odmevnejše dogodke. Leto 2014 pa so zaznamovale tudi volitve. Najprej evropske, nato državne in lokalne. Na državnozborskih volitvah je Sevnica vnovič dobila svojega zastopnika v parlamentu. Jeseni pa so občanke in občani na lokalnih volitvah izbirali župana ter člane občinskega sveta in 11 svetov krajevnih skupnosti. Reportaža je prikazala in dokazala dobro povezovanje vseh segmentov lokalne skupnosti. Naj bodo vse nadaljne odločitve, ki bodo krojile delo v občini Sevnica, tudi v bodoče sprejete z odgovornostjo, zanesljivostjo in v dobrem sodelovanju.